Spoštovani gledalci, prav lepo pozdravljeni. Nocoj pa je z nami pevka enega najbolj uspešnih slovenskih ansamblov narodno-zabavne glasbe v zgodovini Slovenije. To je slovenska kraljica jodlanja Brigita Vrhovnik-Dorič. Lepo pozdravljeni, Brigita. Lepo pozdravljeni tudi vi in pa seveda vsi gledalci pred televizijskimi sprejemniki. Ker smo še v času pravzaprav po novoletnih praznikih, najprej srečno, uspešno, zdravo, veselo, zadovoljno in ne vem, kaj še vse vam tudi želim. Tudi vam jaz želim in seveda vsem gledalcem. Vse dobro. Vi ste prva dama v Sloveniji, ki ste Slovenijo prebudili z jodlanjem. Je tako? Joj, moram malo popraviti. Mislim, da nisem ravno prva, seveda so bili. Samo včasih ni bilo toliko teh posnetkov. No, vse v našem času. V našem času. Po tistem obdobju, ko je bilo nekaj časa kar malo prepovedano v Sloveniji jodlat, sem pa se potem jaz pojavila. Sicer na začetku je bilo kar težko, kar se tega tiče. Ni bilo toliko radijskih in televizijskih postaj, da bi se to lahko vrtelo. Posnetki jodlarski, seveda, je bila bolj nacionalna televizija in radio. No, in moram reči, da je bil kar trd oreh, zopet ugrizniti v to. In hvala Bogu so spregledali, če lahko temu tako rečem, da je to poslušalcem zelo, zelo všeč in seveda takrat naprej pa se je pa zelo začelo pojavljati in tudi ansambl, ko sem takrat sodelovala, Nagel, smo bili prepoznavni prav po jodlanju.
Ravno tukaj bi rad začel najin pogovor. K jodlarnju bova še prišla. Vi ste pravzaprav uspeli in vaša karijera v Sloveniji se je začela. Postali ste prepoznavni kot pevka ansambla Nagel. Menda ste bili drugi po vrsti, ne? Nekdo, ja, neka druga. Pevka je že bila. Prej je bila Mojca Pogačar, prva pevka eno leto, no, potem so pa poklicali mene, ker je takratni njihov, kako ne rečem, nekako vodja, oziroma tudi pisal je glasbo za ansambl Nagel, je bil ravnatelj glasbene šole v Kamniku, ker sem jaz tudi študirala solo petje. In me je vprašal, če sem pripravljena peti k ansamblu narodno-zabavnem, čeprav takrat meni ta glasba ravno ni dišala. Jaz sem delala klasiko, imela sem pa rada zabavno glasbo, a ne? In seveda me je veselil, da bi prišla v neko skupino, no, in tako se je vse skupaj pri meni začelo. Nekateri ali pa večina ansambli po 20-ih, 30-ih letih šele pridejo do neke prave prepoznavnosti in renomeja v družbi pri poslušalcih, da se tisto res prime, kar delajo ali so počeli do tedaj. Ansambl Nagel pa je uspel zelo hitro. Že po 10-ih letih, recimo, ste bili zelo prepoznavni ansambl, zelo profesionalen, zelo uspešen v Sloveniji. Kaj je pomembno in potrebno za tak uspeh? Ja, moram reči, da mogoče smo imeli srečo, da smo začeli z glasbo se ukvarjati v tistih letih, jaz rečem najlepših, ko ni bilo še toliko ansamblov, ko ni bilo toliko skupin, mogoče tudi medijsko malo manj izpostavljeno, a ne? In smo verjetno prav zaradi tega imeli srečo, ker v današnji poplavi je zelo težko, bom rekla, v narodno-zabavni glasbi je itak težko nekaj novega pogruntati, če se lahko po domače izrazim. In da nekaj štrliš ven, moraš imeti že izredno podporo, mogoče tudi medijsko ali tudi kakorkoli drugače, da prideš z množice, ne vem, ker jaz bom rekla tako, jaz včasih poslušam določene skupine, se mi zdi vse isto. Ne, da, pa sem, bom rekla, v tem poslu že drugo leto, bo že 30 let, pa mi je zelo težko, no, ta prepoznavnost, moraš si upati, moraš biti mogoče tudi malo drzena, ne. Jaz takrat sem to poskušala vnesti, ker mi je bilo všeč, ker meni je bilo jodlanje všeč že od mojega 6. leta. Sem oboževala pač določeno osebo, ki jo še danes obožujem, to je Inge Brüggemann, moja vzornica, in takrat je bilo meni to tako fascinantno, kaj zdaj to ona dela po plošči, ne, že kot otrok, in sem preposlušala, in to so bila dolga leta treninga oziroma spoznavanja tega izvajanja petja, ali kako sem mu že takrat rekla, se pravzaprav sploh nisem vedela. In to sem potem poskušala uvesti v ta naš ansambl, če jim bi bilo sploh všeč, in vem, da sem prav na, ne vem, enih prvih igranj, ko smo ga imeli, da sem na eni prireditvi, pa sem nekaj fantom, dajte še enkrat ta inštrumental zaigrati, jo, zakaj pa zdaj to, všeč mi je, jaz bom nekaj poskusila, no, in tako se je potem začel. Tako se je začelo. Ja. In z ansamblom Nagel ste menda prvič nastopili ali pa se javno predstavili na prvi prireditvi pod Mengeško Marelo. Drži to? Ne, smo že prej v bistvu nastopali. Še, jaz sem imela, ja, že prej. Pravzaprav takrat je bilo zelo tudi tako kot še zdaj, ampak veselice. Ampak to je tam ena največja prireditev bila ja, v tem času, ne? To je pa res, ja. Mengeška, pod Mengeško Marelo se je še zdaj, se mi zdi, da se je obdržala tradicionalno. Tako da ja, to je bil en prvih nastopov, ne prvi, ampak prvih nastopov, ker jaz sem se mogla zelo hitro vključiti. Prišli so do mene, prav na moj rojstni dan, ne bom nikoli v življenju pozabila, 18 let sem bila stara takrat, če sem pač pripravljena sodelovati, no, in meni se je to tako fajn zdelo, sem bila kar v nebesih, ne, res sem se dobro počutila. No, in vem, da smo imeli potem naslednji teden eno vajo ali dve vaji, na soboto sem že pela na veselici, no, tako da je bilo zelo na hitro je bilo vse. Ste tisti, ki ste rojeni in živite pod Kamniškimi planinami, tudi tako navdušeni planinci, kajti sedaj bomo slišali, Koča je odprta. To je ena zelo lepa pesem, skladba vašega takratnega ansambla Nagel. Ja, zelo lepa pesem je, res. Zdaj, ko ste omenili ravno, ne, če imamo radi planine, jaz jih imam rada, tako da jih gledam, res. Vse včasih mi je narodno in s tem se ni lepo zahvaliti. Jaz do sedaj sem bila na Krvavcu veliki planini, ne, pol se pa konča moja zgodba. Zakaj? Namreč zato, ker jaz sem pravzaprav s hribov doma, ne, v moji vasi, tam, ker tudi zdaj živim, oziroma živiva z možem, z mojo družino, se reče hrib, ne, pa včasih tudi kakšen pride k meni obisk, prvič, a ne, joj, koliko ste vi visoko, ne, pa ste malo v šali, malo zares, rečem, kdaj ste pa še videli, da je hrib v dolini?
Radi greste prepevati tudi na kakšne zasebne zabave, praznovanja. Prisega Abrahamu je druga skladba, ki jo bomo slišali. Obe ste igrali na vašem desetletnem praznovanju, pravzaprav o praznovanju desetletnice ansambla Nagel v Kamniku. Ja, to je že kar tudi dolga doba, bom rekla, se rada spominjam, ne? Ampak je že toliko let nazaj, da mi je že kar malo naroden. Pa vidim, koliko hitro leta bežijo. Jaz seveda tudi zelo radi gremo na zabave, kot so Abrahami ali pa kakšne druge obletnice. Včasih tudi zmer več je tudi kakšnih presenečenj, ko se ti ljudje zaželijo, pa prideš, pa jih presenetiš. No. Se mi zdi prav eno posebno vzdušje, ko vidiš, da nekoga res neznansko srečiš. No. Ja, nimamo kaj več čakati sedaj, ne? Koča je odprta, spoštovani gledalci. Kadar se lep dan razli, preko zelenih trav, soncu žari planine, kakor v sanja gra. Šel bom z megline doline, tja gor na vrh gora. Tja me prijatelje pripe, kliče me klicica. Konča je odprta, poskoči nam srce. Šilce šnopsa čaka, vrgora smeje. Koča je odprta, na koncu se streza, da družba bi planinska srečo našla. Res ljubizni dan je pustil sil, da pa so ne
si štika, no nisu to. Nisi ga, ni dobro komu ni gledeš, ići skupa smo s prijatelji. Nisi ga, ni dobro komu ni gledeš, ići po si štika, no nisu to. Ci scupe smo, prijatelji. Prisi ga, prijatelja, da mo nikad ne drži. Ci scupe smo, prijatelji. Gospa Brigita Vrhovnik-Dorič, manj smo vas poznali kot pevko zabavne glasbe, kajti takrat je ansambel Nagel izvajal tudi zabavno glasbo, kaj ne? Ja, seveda, tudi nekako tako smo se odločili, da bi se poskusili tudi v zabavni glasbi. Čeprav tako, kot sem že prej omenila, jaz sem pravzaprav prvotno rada prepevala zabavno glasbo. Uh-huh. Ne, potem, ko sem pa začela, jasno so me preko ves, bom rekla, sem prišla v glasbeno šolo, to ni bilo tako kot danes, a ne, ko lahko praktično gre vsak, mogoče tudi, ker ni tak talent, pa prideš, ne, to sploh ni težav. Takrat je bilo pa kar malo večji problem. No? In takrat ni gospod Franc Berlic, to je bil en organist v našem koncu, sem prišla do njega, ko sem tudi začela prepevati v cerkvenem zboru. Ne, to mi je nekaj posebenega, tam moj sopran še vedno pride do izraza, ker jaz sem sopranistka drugača. Ne. No in ta gospod je mene potem spravil v glasbeno šolo, ne, ker je videl. Ampak prvo, ko je pa bilo, ko me je sprobal, ne, je rekel, joj, punca, zavijati boš pa mogla nehati, ne. Ker sem preveč v zabavnih vodah bila. No. In potem, ja, ko sem začela jasno, cerkev je spet bolj klasika, ne, seveda to sem tudi potem študirala klasiko. Jasno, ne, potem pa narodno zabavna glasba in pa seveda na vsakih veselicah in teh večjih zabavah je potrebno tudi kaj zapeti oziroma znati kaj zabavnega, a ne, ne samo narodno zabavno, pa žal. In se je treba publiki prilagajati, no in tudi zaradi tega smo se potem odločili z ansamblom Nagel, da bomo pa tudi za to zvrst oziroma za te poslušalce, ki pač radi poslušajo zabavno glasbo, tudi nekaj naredili, nekaj svojega, no in je kar nekaj lušnih pesmic nastalo. Lušnih, ko ugasne luči. Ja, ta je zelo lepa, zelo popularna je bila, se mi zdi, pa tudi tebe za tvoj rojstni dan, v tem smislu sem že malo pozabila, a za pojmo ti za rojstni dan, se je zelo vrtela tudi za čestitke. Za čestitke, ja, poslušalcev. Ja. Vse radijske postaje pravzaprav po Sloveniji še danes vrtijo te vaše komade. Sam sem jih slišal veliko krat, ampak moram priznati, nisem vedel, da ste to vi. Ja, se pa si kdo pravzaprav, bom rekla tako, včasih se mi malo hecno zdi, ko me poznajo pravzaprav bolj zaradi jodlanja, ne, in kot jodlar, ko je jodlanje gor in dole, ne, noben pač ni vedel niti, mogoče včasih tudi se mi zdi, da nisem imela ravno napisane viže na kožo pisano, a ne, in se nisem mogla tako predstaviti kot pevka, a ne, da bi mogoče tudi kakšno kvaliteto tudi tam, da bi slišali, mogoče šele zdaj, ne, in ja, seveda, rada prepevam vse zvrsti. Zelo, ki so v moji moči. Zelo odlični ste tudi kot popevkarica. Torej skladbe, ko ugasnejo luči in za rojstni dan. Vse življenje po svojem sadu išče pravo put. Prepedenje pa vsem ustvarja mnogo žalo. A na koncu se vidno skupaj, dvale najde tam. Skupno sričo za vse življenje si poišče tam. Ko sveči ugasnejo luči, ljubezen v srcu tiho zagori. Drobna svetla iskra se prižge, ogreje sanje lepe najne. Večer ugasnejo luči, sva samo še jaz in ti. Sebi spet začutiva, čarobno noč za dva. Prepenenje nam se prinaša, liste v dome. Kadar strune skrivaju brane, so
srcu tiho zagori, drobna svetla iskra se prižge, ogreje sanje lipe najine. Ko zvečir ugasne jo luči, sva samo še jas in ti, se mi spit začutiva, čarobno noč za dva. Ko zvečir ugasne jo luči, ljubezen srcu tiho zagori, drobna svetla iskra se prižge, ogreje sanje lipe najine. Ko zvečir ugasne jo luči, sva samo še jaz in ti, sebi spit začutiva, čarobno noč za dva. Ko zvečir ugasne jo luči, ljubezen srcu tiho zagori, drobna svetla iskra se prižge, ogreje sanje lipe najine. Vsi vas poznamo danes bolj kot jodlarko. Jodlanje, to je nekaj posebnega, ne?
Odkot pravzaprav to prihaja? Nekje nam zveni tam iz nekih planin, ne? Iz Avstrije, morda iz švicarskih Alp? Ja, vse sem že prej omenila, da me je to zelo zgodaj začelo zanimati. Ne? Pri 6 letih sta mi oče in mama kupila gramofon, danes so bile še tiste stare vanil plošče, verjetno se vi spomnite tega časa. No in med tem se je znašla plošča moje vzornice Ingrid Brigeman. In to je bilo meni tako strašno všeč. Tako kot sem že rekla, sploh nisem vedela, kakšno je to izvajanje, kako to pride, kaj moraš to narediti, kako z usti, kako z glasom. Enostavno mi je bilo to toliko všeč, nisem prenehala, nisem vrgla puške v koruzo že takoj, ne, ampak sem to vztrajala in nadaljevala. Me je pa seveda zanimalo tudi, potem ko sem zvedela, da je to jodlanje, iz kje sploh to prihaja. Ne. Dostkrat sem dobila že tudi očitke, češ to ni slovensko. Sej ni res. Vsi ljudje, ki živimo pod Alpami in pod planinami, bi lahko znali jodlati, ne? Ker tudi to je nek odmev vsega. Ne? Ko se neki, ne vem, če ste kdaj bil v planinah, pa da ste ne, ne, pa ta odmev gre, no, izpeljanka z tega. Ja, včasih so se pastirji, ko ni bilo mobitelov, ne? So se tudi malo bolj glasno poklicali, ne? In ta odmev in dejansko to se dogaja v grlu, ko malo bolj močno se mogoče zaderemo, se naredi kot en tak preklop. Ne? Čeprav jaz, če se lahko zdaj strokovno izrazim, kot to tudi poučujem, je to v bistvu kombinacija nepravilnega pa pravilnega petja. To se pravi, pravilno je tisto, ko znamo zapeti s prepono, nepravilno je pa tisto, ko se pa zaderemo, ne, na vas glas se zaderemo in tukaj v grlu se nekaj preklopi. A ne? Torej neki register iz prsni se spremeni v neki falzet ali kako je to? Ja, tako, tako. Točno to. To je to, to neko nihanje, ne? Ja, ja. Melodije so sestavljene iz različnih 3 zvokov. So tudi 2-glasne in 3-glasne, sem nekje prebral pri tem jodlanju. Ja, seveda je pa v bistvu zelo pomembno, kako je melodija napisana. Včasih mi kdo prinese kakšno melodijo, zdaj pa ali bi ti naredila jodlanje na to, je zelo težko. Morajo biti zelo visoki preskoki, a ne, da res lahko takrat naredimo jodlanje, če je zelo malo tega, se zelo težko, potem se zapoje. Ker je bistvena razlika med petjem teh zlogov, ker v jodlanju ne uporabljamo teksta, ampak se jim reče zlogi. Je bistvena razlika med petjem in pa jodlanjem teh zlogov. Ne? Vi nam boste kot učiteljica petja lahko povedali, kaj je najbolj škodljivo za glasilke, za naš glas? Če se deremo, tako ali tako vemo? Absolutno, ne? Če se deremo, če še petamo, če mogoče kaj tazga pojemo ali pa popijemo, ko ni priporočljivo. Ne, da bi zdaj to mogli pomeni šnops ali kaj? Jožgan, je, alkohol ne, ne, alkohol ne. Najbolj dobra je voda. Ne, sicer mogoče tudi ne mrzla, ker mrzli napitki ali pa vroči napitki zelo niso priporočljivi, potem kakšne gazirane pijače tudi ne, a ne? Tako kot žgani, kot sva rekla, mogoče orehov, čokolade, mleka, mlečnih izdelkov, a ne? Tega se je treba kar izogibati. Vse takrat, ko pojemo. A ne? Pa že tudi prej sva se pogovarjala pred oddajo, kaj malo tako pokašljujeva. To je pa zelo dobro surovo jajce. Ne? Verjetno ste že slišal kdaj. Surova jajca pit, pa boš lepo pel. Ampak nihče pa ni povedal, da moraš imeti posluh. Ne? Zakaj lepo petje? Ker dejansko nam to oblogo surovo jajce očisti. In to so že starejši ljudje, jaz se spomnim mojega detka, ne, je kar tako malo lukenco naredil, lupinico noter, pa kar posrko. Meni je to tako malo, ni miglih, no, kar malo ogabno. Ja, ja, ja. Zdaj, če ga pa zmiksaš, pa mogoče čist malo sladkorja, ravno tako za okus, to pa lahko potem zeksaš in to očisti grlo. In potem je lahko bolj lepo koristen beljak ali rumenjak? Vse skupaj. Vse skupaj. Vse skupaj, ja, ja. Zdaj razmišljam, da je ta vaša vzornica Ingrid Brigeman pravzaprav doma tudi nekje tam blizu Švice, ne? Ja, blizu Švice. Ona je bila itak jodlarska kraljica, a ne? Yeah. Se pravim, zelo ponosna in vesela sem, da se je takrat, ko sem bila še znagelni, odzvala 10. obletnici, da sva se prvič pravzaprav spoznali in skupaj stali na odru. Zame je bilo, spet bom rekla, kot da sem v 9 nebesih, no, resno, ker sem jo tako oboževala in to je bilo nepozabno. In od takrat naprej so postali prijateljici. Še vedno nisva rekli zadnje besedi. Še lansko leto,
je bilo letos, toliko mi grejo hitro leta nazaj, ko je imela Marija Ahačič Polak poslovilni koncert v Tržiču, sva tudi nekaj skupaj odpeli oziroma odjodlali in verjetno bova to tudi posneli, ona je še zelo aktivna. Čeprav zanimivo, ne, mnogi ne vejo, da ima ona pač moža, ki obnavlja freske v cerkvah in tudi ona mu pomaga. Zanimivo. Ja, strašno lepo. Tako da je združila pač lepoto z glasbo. Ne. Sedaj si bomo pogledali posnetek, ko sta prvič skupaj stali na odru in prepevali ob ansamblu oziroma jodlali. O, kako lepo. En, dva, tri, štir. Skoraj vsa besedila in tudi glasbo sta napisala znana umetnika, tekstopisec, pisatelj gospod Ivan Sivec in znani skladatelj narodno-zabavnih viš gospod Franci Lipičnik, kaj ne? Ki je bil razglašen tudi za kralja slovenske polke in valčka. Točno tako. Koliko je pomembno ta stik teh umetnikov z vami, člani ansambla, da nekako začutijo, kaj bi vam bilo pisano na kožo ali kako to gre, kako, na kak način se vam prilagajajo ali se morate vi njim? Pravzaprav mogoče malo eno in drugo. Je pa res, da vsak skladatelj oziroma tekstopisec te more tudi malo poznati. Ne? In glede na to, da smo bili mi pod Kamniškimi planinami, a ne, nekako so najdeli nek stil, da bi mogoče kaj več v planinah pela, ne, v teh naših prelepih planinah. Včasih bi mogoče jaz rada tudi zapela kaj drugega, kakšno drugo besedilo, ker zdaj se mi zdi, da mi je zelo pomembno
v čem pojem, kaj pojem, ker se mi zdi, da damo premal poudarka. Jaz pravim, če je glasba, v glasbi tudi besedilo, je besedilo pomembno, mogoče včasih pomembnejše kot sama glasba. A ne? Seveda bom rekla, glasba naredi samo to piko na i. A ne? Tako kot smo se že tudi pogovarjala, jaz imam rada hribe, ampak spet nisem tak hribolazec, pa da bi jih znala tako ceniti kot jih nekateri, ki jim je oziroma hrana ali pa zrak. Ne? In je, mogoče sem se malce premalo živela, ampak včasih pravijo, ne, vsak trenutek pač tako zapoješ ali pa poveš, kot čutiš. A ne? In takrat je mogel to biti v redu. Ko pa poslušam za nazaj pesmi, mi je pa kdaj žal, da se nisem mogoče znala bolj uživeti ali pa tudi takrat mi mogoče nihče ni tako povedal, kaj bi dejansko mogla. Ne? Jasno, kot Franci Lipičnik in Ivan Sivec, sta dala ansamblu Nageljnik razpoznavni znak in zaradi tega smo bili tudi unikatni. Ne? Potem še sploh to, ki je prišlo zraven jodlanje, smo dejansko imeli viže narejene prav tem. In, ne, če se recimo zamislimo, jodlanje, hribi, planine, ne? To zelo skupaj paše. To paše skupaj, ja. Nagelj je bil in verjetno je še, tudi odtlej, ko vi več ne pojete pri njih, zelo profesionalen, kvaliteten ansambl. Za člane vašega ansambla pa je bilo značilno tudi to, da ste bili zelo prijateljski. Glasba namreč ni le glasba, kaj ne, ampak gre tudi za prijateljsko povezovanje med seboj. Ja, jaz pravim vedno v prvi vrsti, da je pomemben, da si človek. Ne, in tako potem lahko vse ostalo se da narediti. Ne, če si človek, če si dober in če imaš, bom rekla, željo potem, boš uspel. Ne, če pa ni tega, ne, je pa potem zelo težko delati. No? In mi, bom rekla, se lahko pohvalim, da smo bili vseh 10 let v isti zasedbi. No, potem je še en leto kasneje šel kitarist, no, potem 2 leti kasneje tudi jaz, no, tako da smo kar malo razpadali. Včasih, bom rekla, je tudi dobra sprememba. Zakaj že? Bog ve. Ne? Tudi uspešnica Planinski krst, pa Narodne noše, denimo, to je tisto, kar je pravzaprav vas naredilo še bolj prepoznavne. Ne? Ja, v prvi planinski vrsti krst, ne? Planinski krst je bila prva uspešnica. Ja, in to se mi zdi, da včasih sem prav presenečena, tudi zdaj, 2 leti nazaj sem bila na enem velikem koncertu v Modrijanov. In kako so ljudje z mano peli, kako so jodlali, še zdaj mi grejo kar kurja pot. In res, mislim, tisto občutek, ko veš, da si vseeno, ne, jaz včasih rečem, tudi če bi mogla prenehati, vem, da sem pustila nek pečat in da so ljudje imeli to radi in da niso, še vedno niso pozabili teh pesmi. A ne. Narodne noše pa absolutno, ne, se Kamnik je pač poznan po tradicionalnem v bistvu prazniku narodnih noš, ki se še vedno ohranja. In ja, ne, če smo bliže Kamničani, naredimo tudi nekaj za svoje mesto. Tako. Naj nam torej spet zapoje in zaigra ta kamniški slavček ansambl Nagelj z Brigito Vrhovnik-Dorič.
strmi na smeče čak planine, nad tisočmi krije drugače svit. Planinski da se dela nam skupine, med nami spet zelenco in krpin. Planinski kuči v običaj pričnemo, še pride se začne planinski plis. Po zani plati treba bo pošteno, zelenco vsakega zvolim počist. Pozna hura bije, še prav zjutro treba jih na pot. Vesele do življenja na posije, te družbe svojo djevojci posud. Na niski knjižici nožih se sveti, prelik spomina starih lepoti. Podali bomo skupaj se poliki, zelen z novimi na vstrbi. Planice višave, ne vliče srci, vse drobne težave, v dvršem smeji. Planinec se pravi, vesel koren ja, z menoj se odpravi, po gorski steza. Počnemo, še pride se začne planinski plis. Po vzori plati treba bo pošteno, zelenc vsakega zvolim počis. Planinske višave, ne vliče srci, vse drobne težave, v dvršem smeji. Se pravi, vesel koren ja, z menoj se odpravi, po gorski stezah. Narod ne noše spita, ne hiti, prasli pod hribi ogreje srci. Starih na ponžih i tiče spolji, veselo zori shodori. Bili platnih oblika se pri, ličejo gostje na slikami tam. Rajajo gode, jo viskajo mis, star godec pa polko igra. Planine so tu planšari, slam na tih nošak cuklajo z ljudmi. Modri krepasniki so štajci, o rezi i pisom zveni. Ko belokranci zarajajo spet, krogu prikmurci zapojejo nam. Roši primorci pa vriskajo mis, ko godba veselo igra. Ljudi, od jutra malo postih
živi. V eni prejšnjih pesmi, ki ste jih prepevali, smo slišali, da vse življenje vsakdo po svoje išče svojo pot. Z gostom naše prejšnje oddaje, gospodom Ivanom Sivcem, sva govorila tudi o kreativnosti ansamblov in o njihovem prilagajanju trenutnemu okusu poslušalcev. Dejal je, da bi moralo biti ravno obratno. Ansambli bi morali s svojimi vsebinami pomagati vzgajati slovenski narod, ne pa da naredijo vse, samo da bi bili všečni, da bi bili in, kot pravimo, ne? Tudi, če je njihova vsebina morda slaba. Tudi naš stvarnik, razmišljam, nam je dal v svoji besedi, da naj se ne prilagajamo miselnosti tega sveta, ampak naj se poskušamo razpoznavati tisto, kar je Bogu všečno, kar je popolno, pravi, ne? Ker človek ne živi samo od kruha, ampak od vsake besede, tudi ki pride iz Božjih ust, pravimo, koliko vam uspe pri vašem delu, pri nastopih to upoštevati oziroma biti, ostati na poti dobrega in ne toliko o tem, da bi morali ugajati ljudem? Ja, zanimivo vprašanje. Jaz bom rekla tako, jaz sem vedno takšna, kot sem bila. Nikoli se nisem, ne da se ne bi prilagajala, ampak nisem šla z teh svojih okvirov, zakaj bi se ponarejali nekaj, ne vem, da bi bila drugačna, kot dejansko sem, da bi drugač čutila. Ne? Se zato se pa mogoče kdaj, ne, se nedolgo nazaj mi je en prijatelj rekel, ne, ko že mislijo, da si mogoče malo zadej ali pa da boš počas končala, se ti pojaviš in šokiraš. Ne? Ja, v bistvu nič ni narobe, če si malo v ozadju. Jaz pravim, pač važan je, da ti skozi nekako greš lepo počasi, tudi če gre bolj počasi, kot pa ne vem koliko na hiter, pa imaš eno zelo veliko vero. A ne? Je res, da je v današnjih časih zelo težko. Veliko je ansamblov, veliko je pevcev in se je zelo težko, v bistvu trg je pa premajhen. In bom rekla, v današnjih cajtih internet, YouTube, ne? To se mi zdi, da je pokvarilo vse. Ne? Tudi v glasbi. Ni več takšna, kot je bila. Ni ene, bom rekla, neke lepe pesmi. Tudi zdaj vse nekaj drugač, kot je bilo včasih. No? Se, malo čuden se bo slišal. Kaj da bi zdaj, ne vem, v govejo juho dal, ne vem, kakšne začimbe noter, ki približne pašajo. Se sem se malo čudno izrazila. Ampak ne moreš, nekaj, kar je pač slovensko, slovenska narodna zabavna glasba, ni to zabavna glasba. Temu se ne bi smeli izneveriti, ne? Točno to. In tudi ljudsko izročilo, ljudsko glasbo. Ne? Se mi zdi, da se to vse tako umetno je. No? Ni neke... Ne dodaja se več k tej bogati zakladnici slovenske glasbe. Točno tako. Ne? Ja. Na splošno. Ne? Se mi zdi, da bi se Slovenci sramovali tizga, kar imamo. Ampak kvarimo to. Ne? Tako. Jaz včasih spet malo v hecu, ampak bom rekla tako, jaz v vsaki družbi se znajdem. A ne? Pa še vedno na koncu rečem, pa če sem dekle z vasi, a ne, s podeželja in takšna sem. A ne, v bistvu, tako kot so me vzgojili stari starši in starši, a ne, to je moja popotnica in tako bom jaz vzgajala svojega sina. In se mi zdi to prav. Ne, ker dejansko, če nekaj hočeš nekaj umetno narediti, nekaj nepristno, no, ne vem, jaz se ne znam pretvarjati, no, to je to. Imate veliko dela z vašim sinom. Sedaj je star že 6 let, ne? 6 let bo, ja, zdaj 24. januarja. Zelo veliko, zelo veliko ima energije, ne? On je pač, bom rekla, zelo rad ima glasbo. Očitno bo tudi zdaj imel v decembru prvi nastop s vrtcem. Bo tudi jodlar. Ja, nekaj poskuša, čeprav pesmi zelo, bom rekla, raznoliko, zanimivo, ne? Zelo rad ima različne pesmi, različne zvrsti, žanre. Inštrumente očitno bo šel tudi po najinih poteh, ne. Ja, energije. Vaš mož Boštjan, on pa zna zajodlati z vami, ne? O, seveda zna, čeprav on je zelo, kar se tega tiče, se kar malo preveč pocenjuje, ne. On je zelo dober v inštrumentih, mislim, za me najboljši itak. In tudi v jodlanju, čeprav pravi, se bom držal kar harmonke, ti pa jodlaj, no. Ja. Izhaja pa iz bližine Slovenske Bistrice, ne? Ja, tako, natančneje z Gorne Polskave. Štajerc. Štajerc, ta pravi. Ja, sem le dobre ljudi pošla. Zanimivo, ne? Včasih vprašajo, kje sva se spoznala. Štajerc je spoznal Gorenko na Primorskem. Še ena Gorenka je gospa Joži Kališnik, vaša znanka, vaša morda prijateljica, s katero ste vi že pred skoraj 20 leti posneli pesem Kako si lepa, pravzaprav izdali kaseto Kako si lepa z Marijinimi pesmimi. Ja,
Zelo ponosna in vesela sem, da sem spoznala Juži Kališnik. Takrat sva tudi včasih zapeli skupaj v cerkvenem zboru, tako sva se midve spoznali. No in to je tudi, bom rekla, ena od mojih ljubezni, pač rada imam cerkveno glasbo. To me pomirja, to mi da energijo, nekako se najdem noter, pomiri me. In tako sva prišli potem z Jožico do sodelovanja. Namreč tudi eno leto sva skupaj delali koncerte in pa seveda moj mož. Kar po Sloveniji smo hodili in bili zelo uspešni. No in potem je tudi nastala... S temi Marinimi pesmimi? Neki Marini, pa tudi drugimi. No, tudi Avsenikov, pretežno Avsenikove pesmi. A ne? No in potem je prišlo tudi do tega sodelovanja. Kaj pa, če bi mi dve, ki sva zelo veliko, bom rekla, skupaj v duetu prepevali, če bi posneli kakšno pesem. No? In bom rekla, lahko rečem, da je padlo na plodna tla in jaz sem zelo vesela in zelo ponosna na ta izdelek. Zelo pozitivno je bil sprejet med ljudmi. Tako da, se pravim, veselim se, če še kdaj lahko skupaj nastopava, kje, na kakšni poroki, ne, pri kakšni maši. Tam se res dobro počutim. No. Katero pesem bi sedaj slišali po vašem izboru z te kasete? Ker so vse lepe, se je zelo težko odločiti. Mogoče Blagoslovljen? Blagoslovljen. Ja. Ta je res nekaj posebnega. Pa poslušajmo torej z kasete Kako si lepa, Brigito in Joži. Nekje blizu Stahovice, ne? Ne. Ne? Ne, nisem. Vedno me dajo tam blizu Stahovice. Kako to? Ne, ne mogoče zato, ker je ansambl prihajal v Stahovice. A, to bo, ja, to bo povezalo. Ja, jaz sem po Tuhinjski dolini. Zdaj mogoče ljudem je bolj poznano terme Snovik, ker imamo zelo, bom rekla, zelo lepe terme. Ampak jaz sem malo bolj proti Kamniku. No. Z Joži Kališnik sva, bom rekla, skor sosedi. Yeah. Ja, zelo blizu. Sicer pa ste v ta konec Kamnika veliko zahajali, ne? Tudi s Francijem Pušnikom ste se družili, ja. Tudi posneli nekaj lepih, ja, stvari. Točno tako, no, Franci Pušnik je doma Ščrne pri Kamniku. Čist po naključju smo se spoznali, takrat je začel snemati in mene je zelo pritegnilo, ker sem vedela, da malo težje mogoče izgovarja besede, kaj to za en gospod in lepe pesmi je imel.
No, in on je zbolel, raka na jeziku. In mi smo vsem tudi... In ozdravel. In ozdravel, hvala Bogu. In mi smo takrat tudi, smo rekli, zakaj pa ne bi nekaj skupaj naredila, ne? Nekaj dobrega. No, in tako je nastala pesem, Poj pa v svet bo tvoj, ne? Ker Franc je rekel so mu, da ne bom nikoli več govoril, on je pa rekel bom in še celo pel bom. No, in tako je on začel prepevati. No, potem je nastala pač pesem Poj pa v svet bo tvoj, ko smo jo tudi skupaj potem posneli video spot. On je zelo veliko zahajal k svetemu Primožu. A ne? To je znana cirkvica? Ja, zelo poznana romarska pot, bom rekla. Dnevno, čez dan in po noči hodijo ljudje tja gor. On je zelo rad tja gor zahajal in se mu zdi, da, da mu je to pomagalo pri njegovi ozdravitvi. In tudi mož je potem napisal, moj mož je napisal pesem zelo lepo za njega in se mi zdi, da se je tudi prijela in je to himna na svetem Primožu. Zanimivo, Slavko Avsenik je zahajal k svetemu Petru. Ja. Ne? Ja. Franci Pušnik pa k svetemu Primožu. Tako. Sveti Primož je zavetnik za... Mislim, da je za dihala, za grlo in te zadeve. Prav za te, teh težavah. Zelo lepo. Imamo tudi lep spot, ki ga bomo sedaj videli. Slišali tudi Francija Pušnika, člane vašega ansambla Jodl Express, skupaj z njimi. Sicer pa vsak božič grem v Bistrico. Je tudi lep komad, ne? To je zelo lepa pesem, to je tudi napisal moj mož. In namreč je pravzaprav, smo se enkrat dobili z enim prijatelji, z družino Bernik, ki so tudi v Kamiški Bistrici doma, do enega pogovora, kako bi mi uživeli Kamniško Bistrico. A ne? Mislim, nekaj se nam je porajalo v glavi. Ker tam pri izviru Kamniške Bistrice je zelo lepa kapelica, kjer pač ljudje še ne vejo, ne poznajo. Obnovila sta jo gospa in gospod Galjot, ki se je pred leti, sta se jima oba sinova ubila v Avstriji na smučišču. Se je bilo zelo veliko govora v tem v Sloveniji. No in ona dva sta se odločila to kapelico, ker je bila že zelo boga, dotrajana, obnoviti. No in takrat in smo rekli, zakaj ne bi mi naredili polnočnico v Kamniški Bistrci, čist v lastni režiji, vse to, ne, da privabimo publiko in res tako je bilo lepo vse v baklah. Gospod Bernik je pač dobil enega gospoda župnika, ga je šel iskat in ne, potem nazaj peljal. Mi smo poskrbeli za ozvočenje, na citrah nas je spremljal zelo priznani, ne, jaz bom rekla takoj za Dolžanom, Tomaž Plahutnik, Franci Pušnik in pa jaz sva pela in seveda ljudsko petje in tudi zbrali smo dejansko pri polnočnici, no sicer je bilo to ob 10, da so lahko še otroci tudi prihajali. Prvo leto je bilo malo manj ljudi, potem je bilo pa vedno več, tako da po par tisoč, no. Res, mislim, tisto neko tako vzdušje, brez pokanja petard, v miru, res tak spokoj, ne znam opisati tega dogodka in se mi zdi, hoteli smo nekaj tudi nekaj dobrega narediti za te ljudi, a ne? Za našo dušo in za njihovo in se mi zdi, da so se ljudje tako dobro počutili. In to je trajalo kar nekaj let, no, sicer zdaj je še vedno polnočnica, ampak mi smo se malo odstranili, pač če lahko tako povem, malo mogoče zaradi zlobnih jezikov, ker so mislili, koliko mi zaslužimo, čeprav vse to, kar je šlo, ne, je bilo vse potem dostavljeno v cerkev, ne, še celo naš prijatelj mogo župnika svojega žepa plačati, ne, in takrat smo bili kar res malo žalostni, a ne. Hoteli smo nekaj dobrega narediti, ker vedno strmimo k tem, dobro se z dobrim vrača. Ne zato, da bi hoteli, ne vem, nekaj imeti, mislim, to je meni malo tako skregano z logiko, ampak potem se je ta pot končala, no, nastal je pa še vse ena pesem. Vsak božič grem v Bistrco k polnočni maši, ki smo jo tudi skupaj s Francijem Pušnikom posneli in tudi se mi zdi čudovita, lepa pesem. Veste, mati Tereza je dejala, ko boste delali nekaj dobrega, ne, takrat vam bodo metali polena pod noge na različne načine, ne? Ampak vi delajte naprej. Ja, sem prav ena dobra in, kako ne rečem, en dober rek sem zadnjič prebrala, tako, ja, ko si dober, ti začnejo metati polena pod noge, potem te ignorirajo, na koncu pa zmagaš. Na koncu pa zmagaš. Vi kot učiteljica petja verjetno zelo dobro obvladate tudi igranje klavirja. Poskusili ste se pa tudi v igranju citr, ne? Ja, to sem se pa čisto na ključju mogla naučiti, ne, ker sem tudi izvajala v spotu, ker sem ne bom imela citr, ker včasih kakšni na inštrumentih se veste, ne, malo blefirajo, pa če pa kdo zna, pa reče, to pa ni, ne. In takrat sem se sicer na kontra, ampak sem se toliko, da je šlo, no, skozi, ker drugače je pri tej pesmi seveda sodeloval tudi Tomaž Plahutnik, ne,
Se pravi, prav zaradi tega smo hoteli narediti nekaj tazga, ko smo vsi sodelovali, a ne, da smo vsi vključeni v to pesem. Gremo torej sedaj skupaj, spoštovani gledalci, na romanje k svetemu Primožu nad Kamnikom. Vse je kot pravici, gosti hrospi, tu
Kuhaj se čudež zvodi, vsak božič grem bistrco, kapilco na jasi, tam pesem odmiva od voda, vsak doma jo tam, kaj peti zna, vsak božič grem bistrco, k polnočni maši. Tam človek se čisto umiri, pozabi skrbi. Vsak božič grem bistrco, kapilco na jasi, tam pesem odmiva od voda, vsak roman jo tam kaj peti zna. Vsak božič grem bistrco, polnočni maši, tam človek se čisto umiri, pozabi skrbi. Človek se čisto umiri, pozabi skrbi. Čisto novo poglavje v vašem življenju pa se je začelo, ko ste zapustili ansambel Nagel in šli samostojno pot. Skupaj z vašim možem ste nam da ustanovila ta novi ansambel Jodl Express. Kaj to pomeni, da na Express jodlate ali kako? Včasih tudi, ja, včasih tudi. Me tudi fantje izzivajo malo, a ne? Mislijo, zdaj bo pa, enkrat bo pa prenehala vmes, da se mi bo mal jezik zafaclo, ampak do zdaj se mi še ni, no. Nisem jim še naredila tega veselja. Ja, tako da, zadnje ste vi kraljica, ne, jodlanja. Ja, to se mi ne sme zatakniti, ne, da. Tako da ja, z možem sem ustanovila Jodl Express. Pravzaprav nekaj časa sva bila sama, ampak sva ugotovila, da to ni za naju, se ne počutva dobro, je fajn, da je ekipa okrog tebe, ne, da tudi dejansko strmimo k tem, da delamo in oziroma izvajamo vse v živo. Ja, prvo je bilo tudi ansambel Brigita in Boštjana, ampak to je bilo tako dolgo in tako nezanimivo in smo rekli, moramo ta ime spremeniti, ne, in to čez noč je potem nek preblisk, ker danes moraš tudi paziti, ne moreš si kar nadeti neko ime, ker ne, smo gledali po YouTube vse sorte, no, smo dali, če je kje registrirano to ime, ker še ni bilo nikjer. Hvala Bogu, ne, samo en projekt nekje v tujini je bil s tem imenom, no, tako da smo si pač nadeli Jodl Express, da vejo, da je neko jodlanje, ne, čeprav včasih kakšne misle, ali sam jodlarske igrate? Ne, mi igramo vse, od pop glasbe, narodno zabavne, tudi kakšno klasiko v mest, tudi kakšno Ave Marijo, kdaj na kakšni poroki še vse en, pri kakšni večeri zapojamo, tako da, bom rekla, se je treba spet prilagajati ljudem, ne, tako da izvajamo kar več zvrsti glasbe. No. Kdo so še člani vašega ansambla? Člani, poleg mojega moža, je seveda še Aljaž Lukan na baskitari, baritonu, tudi kaj zapoje. Je pa, če lahko povem, sin pokojnega Braneta Lukana, ki sva skupaj igrala pri ansamblu Nagel. Tako da mi je zelo ponosen, zelo sem vesela, da je tudi naš član. Potem na kitari je pa Franci Per,
In na bobnih, in seveda multiinstrumentalist je pa Peter Belcel, on je tudi Štajerc, ne, tako da bom rekla, jaz se zdaj malo pohecam, ne, da imam štajersko državljanstvo in da smo zdaj trije Štajerci v ansamblu. Ja, pa Jodel Ekspres ne nastopale v Sloveniji, sedaj vas vabijo marsikam drugam tudi, ne? Tudi, ja, tudi tujina, čeprav, bom rekla, mi se bolj osredotočamo, da smo doma. Se mi zdi, da smo že vsi, no razen Aljaža, ne, že dal toliko skos in te tujine in vsega, da je zelo lepo doma. Kje ste se nastopali v tujini? Kot Jodel Ekspres, mislite. Nemčija, Avstrija, Italija, drugače pa bolj Slovenija. No. Sicer pa greste tudi skupaj na kakšna potovanja, izlete, takrat, ko ne igrate, ali izkoristite to priložnost, če obiščete kakšne take države, kjer izkoristite priložnost in tudi tam igrate, prepevate ljudem? Da bi prav na kakšne izlete, no razen bom rekla, enkrat bili ste nekje v Nemčiji, v državah, še druge, dlje. Aha, tu smo bili pa še z ansamblom Nagel. Aha, tam smo bili pa zelo. Tam smo pa dejansko prečesali kar večji del Evrope. Amerika, Kanada, Indonezija, no to mi je najbolj ostalo v spominu. Ne? Zanimivo, ko veš, da Indonezijci približno nimajo take glasbe kot mi. Zdaj Amerika, Kanada, Evropa še vse malo bolj poznajo, ne? To narodno zabavno. Tam pa nič, no? In to mi je bila res ena taka lepa izkušnja. In mogoče tudi zaradi tega, ker sem že toliko sveta videla. Pa ne, da ne bi mogoče šla, ampak se mi zdi tudi v današnjih časih, moraš kar malo z rezervo vzeti vse. A ne? In, jaz se dobro doma počutim, imam krasno družino, moža, sina in sem srečna. In jaz pravim, če nam bo zdravje služilo, ne, bo čist super. Bo vredo, ne? Ja. Ne zlato in ne srebro je naslov pesmi, skladbe, ki jo bomo sedaj slišali vaše skupine Jodel Ekspres. Ja, to je tudi ena lušna skladbica. Inge Brigeman jo je napisala, slovenski prevod oziroma slovenski tekst je pa naredila Nada Žgur. To smo ga še posneli z ansamblom Nagel, smo ga posneli z Jodel Ekspresom, ne, ampak ga pa zelo radi izvajamo, ker se mi zdi tako res tisto, kako je nepomembno zlato in srebro, če si srečen. Pa ta Jodel Ekspres ima neko izjemno dinamiko, ne? Ja, se mi zdi, da vsi uživamo in da dajemo neko energijo. Ne? To je tisto, ker bom rekla, nismo zdaj vsak vikend na odru, ampak takrat, ko pa smo, pa neznansko uživamo. In to je bistvo tega. Ne zlato in ne srebro, turirit ni za mi, le kaj bo, turirit ne zlato in ne srebro, turirit kar želim, če si
hitro sukat, ja bomo videli, če bosta to zdržala, bosta še mrzkej. Odnik drada plišem, plisu iske krišem, neotrudno plišem so noč. Ko pancu zaplišem, sažarim od sreče, tu se predam v rekoč. Ti bom plesala, kot bo želil, in te ljubila, če bo škodil. Ko fant mnu zaplišel, sažarim od sreče, sažarim od sreče vso noč. Olari, olala, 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 olala. Nisem še slišal, da bi pevci slovenske narodno-zabavne glasbe ali pa zabavne glasbe imeli neka posebna druženja in redna srečanja, tako kot imate dame slovenske narodno-zabavne glasbe, kaj ne? Ja, prav velik ponos in včast mi je, da so me dame domače glasbe sprejele med sebe. Ustanoviteljica je Cita Galič in potem je kar nastalo, kar bom rekla, veliko pevk, no, se nas je združili in občasna srečanja, izleti, no, ampak z tega smo pa rekli, zakaj pa ne bi še kaj posnele, a ne? Zdaj pa nekatere smo še aktivne, a ne? Druge spet ne, ne, to so bom rekla, sicer jaz sem se na začetku malo slabo počutila, ker dame, kot so Stanka Kovačič, Marija Kačič-Polak, potem Jožica Svete, Jožica Kališnik, Majda Renko, Hermina Šegoc, mislim, to so pustili en tak pečat v slovenski narodno-zabavni glasbi, pa še so druge pevke, a ne? Zdaj sem pač nekih spustila. Respekt. Ja, res respekt in jih cenim in jih spoštujem in zdaj smo pač, bom rekla, prijateljice, ki se družimo, mogoče malo izkušnje in te zadeve. Res se imamo lepo. Vsako leto imamo kakšen izlet, potem večkrat imamo srečanja, da malo poklepetamo, kaj je novega, kaj zapojemo, kaj dobrega pojemo. In pa seveda kakšen predvsem nastop. Predvsem pa se pogovorite, ne? Predvsem se pogovarjamo. Ženske se morate veliko pogovarjati. Ja, se imamo veliko za pogovarjati. No, res tako, da imamo res en tak lep odnos, se pravim, spoštovanje in potem smo, tako kot sem rekla, ne, posnele tudi CD, na tem CD-ju ima vsaka pevka svoj hit, ne, mogoče, ki je razpoznavna po kateri pesmi in pa še neke pesmi smo posneli skupaj, tako da vseeno nekaj pustimo za sabo. A ne. Med vami ni čutiti neke konkurence, ko pridete skupaj, ampak ste si prijateljice med svoj. Ne, konkurence. Jaz mislim, da je to zelo težko reči konkurenca. Ne? Vsak človek je unikaten. A ne? Točno. Jaz včasih tudi mojim učencem rečem, a ne? Ko rečejo, da jim je mogoče kakšen pevc všeč. A ne? Jaz rečem, prvo morate v glavi premisliti, kaj si želite, biti imitator ali svojevrsten pevc. A ne? In se mi zdi tako, kot jaz znam, ali pa tako, kot mogoče kdo drug zna, ne moreš. Ne? Lahko podobno, lahko mogoče zelo dobro imitiraš, ampak ni duše. A ne? In zelo težko, ne vem, zelo težko smo si konkurenca. In če pa skup stopimo, pa lahko zelo veliko dosežemo. Kaj vse še načrtujete za letošnje leto 2017? Letošnje leto upam, da bom spravila nekaj pod streho, če bo Bog dal, pa seveda ne, z Božjo pomočjo. Jaz obeležujem 30. obletnico moje kariere. Čestitke. Je to že kar, ja, že kar veliko, no. To bi res, to si res želim pripraviti, pa tudi, če bo mali koncert, ampak da bo tisto kvalitetno lepo in da
osrečila tiste, ki me radi poslušajo. Mm. Rad bi, da slišimo tudi za konec še kak vaš lep komad, kajti jodlarska kraljica je pri nas poredko, ne? Kdo ve, kdaj boste spet prišli med nas na tak način v naš studio. Jodl Mix je še en znani komad vašega prejšnjega ansambla Nagel, ali pa tudi Kraljica jodlanja, ne? To je tudi naslov enemu komadu, ne? Tudi, in to je priredba na željo tudi moje vzornice Inge Brüggemann, ona je tudi avtor te pesmi. Uh-huh, uh-huh. V slovenski tekst je pa dodal Vili Kralj, pokojni žal. Ja, in s ponosom smo posneli to pesem in vedno znova jo rada odpojem in zajodlam. Pa ne le to, vi radi zapojete pesmi tudi še koga drugega, da nimo Avsenika, ne? Zelo rada imam Avsenikovo glasbo, glede na to, da sem študirala klasiko in potem, ko sem se začela učiti, ker sem videla, da narodno zabavna glasba se le malo drugače poje, jasno mi je bila šola Avsenikovih pevk, ne, Eme Prodnik, Jože Kališnik, Danice Filiplič, in res sem preposlušala in prepevala te pesmi in še vedno jih rada zapojem, ker se mi zdi, so tudi melodije tako napisane, da jih moraš, bom rekla, past v pesem, ne, enostavno, ne moraš jo zapeti brez čustev. Mm. Čeprav boste na koncu najinega pogovora, najine oddaje, danes zapeli Na svidenje, Avsenikovo znano pesem, naj to ne pomeni Na svidenje, ampak še nadaljevanje tistega besedila In vrni se, ne? Absolutno, tako potem da, se še le začne. Se spet veselim, ko pridete med nas in hvala, ker ste prišli, Brigita Vrhovnik-Dorič, naša jodlarka. Hvala za povabilo, vse dobro, bodite srečni in ostanite zdravi, tudi vi, poslušalci in hvala. Gledalci. Hvala tudi vam, spoštovane gledalke in gledalci, za pozornost. Veselo briskala v srcu.
sem največ od vseh želja, da bi postala jodlarka, kraljica jodlanja. Želim.